Ime moje je Timotej Kresnik, prihajam iz Slovenske Bistrice. Više trenutkov, pač kaj se zgodi, se zgodi. Tako prije, pač prije. Ja, definitivno. Zastavil sem 21 let. Imaš fanta ali kako? Ne, trenutno ne. Rojen sem bil 16. marca 95. Pa kaj, recimo, verjameš ti v ljubezen na prvi pogled? Imam srednjošolsko izobrazbo, spravi hodil sem na gimnazijo v Bistrici. Kafe, kafe znam skuhat. Dve sami sta zmotili, dve sami zapeljali, mi zvezdi umno glava in celega neba hočete vi zvezde zmodrovati. Igra s kartami mi ne gre tako slabo. Pa znam spominjati hrano v drek. Kdor ljubi, je zmeraj lažnivec. Ki čara se je prijetne laži. Ljubezen je tuja. Častilcem resnice. To je eksperiment, ne? Bolj boljše od študija, ne, tako ful boljše od študija, ne. Pač to je dobro, to je ful dobro, ful dobro eksperiment, ne. Ful lepo. In včasih si tako razmišljam, kako bi bil jaz prijatelj, tako vidim nas, ko nekako rešujemo neki svet, ne. Pa vodimo revolucijo skupaj, ne, z roko v roki. Moje želje so recimo... Imam želje pomagati ljudem, recimo. Ja, rešiš. Ja? Ja pač prihajam iz štiričlanske družine. No, kaj pa še ti delaš? Ne, nič pač tako. Započal! Imam enega brata, starejšega. Res je on tako. Čekaj sta. Te moje prijatelji ima mene tako ekipo prijateljev. Kaj pa punco imaš? Ne. Ko nas je tako pet, pa smo si ful blizu. Meni je to za tema ful ni fajn. Moji strahovi so višina. To so kao halucinacije, ali kaj? Veš, tako puno, da tako se ful vidi. Prije nič, nič. Pa pač ful smo nelagodje za temo. Pa imam tudi klaustrofobijo. Viš, to je ful ni fora, ne? Čumate, no? To. Jer ljudi... Pa, kako je to stafovično, čumate, ne? Če je to kao, naloga, ne? Zato sem še svoj ugodno, ne? Fak se dogaja s portanzone, čumate, ne? Stenična, ne, stenična, povej pijet. Ne, se ne da, jaz... Jaz nijem več ne zabavljena.